Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer v oddaji V žarišču. Dnevi okoli 8. februarja Slovenskega dneva kulture niso posvečeni samo kulturi v ožjem pomenu besede. 40 držav iz različnih delov sveta v tem času praznuje tudi dan varne rabe interneta. Potem, ko so po svetu že večkrat, zadnji primer je iz Velike Britanije, odkrili zlobneže, ki so po svetovnem spletu spodbujali skupinske samomore mladoletnikov, ko se po spletu nezadržno širi pornografija ali pa je možno priti do recepta, kako izdelati eksplozivno napravo ali celo jedrsko bombo, ko je splet postal prežišče pedofilov, ko je po spletu možno ukrasti identiteto na tisoče ljudi, zlorabiti njihove kreditne kartice ali pa za več milijard evrov oškodovati kakšno veliko banko, je po domače povedano vragu zel šalo. Škodo, ki jo povzročajo virusi, vohunski programi, neželena pošta in drugi zlonamerni posegi, je preprosto vse težje izračunati. Internet je še vedno v veliki večini nadvse uporabno orodje za iskanje informacij, hitro obveščenost, izobraževanje, navezovanje stikov, tudi umetniško ustvarjanje. Toda nevarnosti, ki z njega prežijo, presegajo sposobnosti običajnega uporabnika, da bi se sam popolnoma in učinkovito zaščitil. Prav zato smo nocoj v naš studio povabili strokovnjake, ki se na to spoznajo in nam bodo upam pomagali, da poiščemo čim več odgovorov na številna vprašanja o računalniški varnosti in varnosti interneta. Z nami so, če jih smem predstaviti svoje desne, gospod Andrej Ota, sistemski inženjer v službi za varnost Telekoma Slovenije. Ob njem gospod Dalibor Cerar, sodelavec Amisa, oba sta predstavnika dveh največjih ponudnikov internetnih storitev v Sloveniji nasploh. Na moji levi je gospod Borut Čampel iz Ministrstva za šolstvo in šport in ob njem še gospod Renato Ul, direktor podjetja Real Security iz Maribora, ki bo naslednji teden pripravilo mednarodno konferenco elektronske varnosti RISK 2008 tukaj v Mariboru. Dobro večer vsem in seveda dobrodošli. V oddaji lahko sodelujete tudi vi, drage gledalke in gledalci. Naši telefonski številki sta 429-9205 in 420-12-44. Večkrat se boste pojavili na zaslonu. Vaše izkušnje bodo seveda dragocene, vprašanja pa upam izziv in možnost, da odgovorijo našim nocojšnjim gostom. Torej, morda za začetek, gospod Ota in gospod Cerar, odgovorimo najprej na vprašanje, koliko so v tem trenutku sliko, ki jo vi imate iz zornega kota vaše dejavnosti, internetne storitve v Sloveniji varne in kaj pravzaprav vse vpliva na njihovo varnost? Same storitve v Sloveniji načeloma so varne, imajo pa naši uporabniki splošno zelo veliko težav, ker jih še nismo uspeli dovolj dobro naučiti prepoznavati signale nevarnosti, da lahko sami ugotovijo, kdaj je mogoče nekaj narobe z njihovim domačim računalnikom, da se tudi pravočasno obrnejo na pomoč. Tako da se poskušamo se truditi v tej smeri, nismo pa do zdaj zabeležili kakšnih večjih zlorab ali pa zlorab večjega obsega, kjer bi bilo recimo potrebno tudi angažirati druge tudi državne organe, ki bi lahko pomagali. Gospod Cerar, vam se ta slika? Ja, prav tako podobno. V bistvu je tako, odkar nekako obstaja internet, se nekako v zadju pojavljajo tudi neki razni varnostni problemi. In zmeri hitrejše so povezave, zmeri več je uporabnikov, ne, zmeri bolj pogosto se dogaja, da pol prihaja tudi raznih incidentov. Ne. Recimo že, če se pogleda elektronsko pošto, ne, praktično zadnje čase večina pošte, 95% je spam. Ne. Recimo Amis je imel lani za celo letno poprečje leta 2007, je bilo približno 160 sporočil na sekund, na minuto je bilo v bistvu spema. Ne. Letos, recimo prejšnji teden, je bilo to že 230 sporočil na minuto, ne. Ker pomeni, da v bistvu količina te nezaželene pošte zelo hitro raste, spem je pa večinoma povezan tudi z okuženimi računalniki. Ne. To pomeni, da ta nezaželena sporočila pošiljajo uporabniki, ki so se okužali, ne, in se nahajajo pač nekje kjerkoli na svetu. Ne. In v bistvu Slovenija je nekako majhen otok na tem internetu, ne, in v bistvu enake probleme, kot jih imajo vsi ponudniki po celem svetu, zelo hitro pride tudi v Slovenijo. Ne. Eno vprašanje, zelo pragmatično stališče končnega uporabnika je, zakaj ni možno neželeno pošto ustaviti že na strežnikih recimo Siola ali Amisa ali kateregakoli drugega ponudnika interneta v Sloveniji? Ogromno te pošte se dejansko ustavi na naših strežnikih.
Težava je pri temu, da seveda, ko se ta pošta ustavi, tisti, ki jo proizvajajo, iščejo in tudi veliko krat najdejo vedno nove načine, kako jo spraviti mimo naših kontrolnih točk. Pri čemer moramo tudi vedno paziti na to, da ne bi bili preveč agresivni pri tem, ker včasih dopuščamo, da pride čez nezaželjena pošta za ceno tega, da vemo, da nismo nobenega zaželjenega sporočila pri tem zgubili. Stranke bi bile verjetno veliko bolj prizadete, če bi prihajalo do primerov, da zaželjena pošta do njih ne bi prišla. To je recimo za nekega ponudnika največja nevarnost. Ja. Jaz bi to povedal, no, AMIS uporablja za filtriranje elektronske pošte tudi Grey Listing. Ne? Grey Listing je v bistvu sistem, da strežnik sam presodi, ne, če je nek pošiljatelj zaupanje vreden ali ne, glede na to, koliko sporočil je nekdo poslal. In ko se pojavi nek nov pošiljatelj, ne, recimo z Japonske, hoče poslati nekomu nekaj v Slovenijo iz nekega IP-ja, ki je popolnoma neznan, potem ga v bistvu upočasni. To pomeni, da v bistvu ta nezaželjena sporočila ima manjšo prioriteto kot tista, ki so dejansko zaželjena. In za znane pošiljatelje sporočila prispejo v predale takoj, to, kar je pa nezaželjene pošte, pa potem v bistvu pridali z zamikom, pa večina spamerjev niti ne poizkuša večkrat, kar pomeni, da potem uporabniki niti ne dobijo te nezaželjene pošte. Je pa zmeri problem, pač lahko preprečiš 100 000 spamov, ne, potem pa ne bo enega sporočila ne bo nekdo dobil in bo problem. Ne. Tako da zmeri nekje, do katerem problem določiti, kaj je spam in kaj ni. Ne. Slovenci imamo mogoče eno srečo to, no, da imamo večino prometa v slovenščini in pol določeni filtri pol dajo recimo prioriteto sporočilom, ki so v tujih jezikih, dajo večjo verjetnost, da gre za spam, če izviro iz Slovenije. Ne. Je pa to v bistvu zmeri nek boj programov, rešitev, raznih algoritmov, pregledovalnih in podobno. No, zato bom gospoda Ula najprej prašal, kako je videti z njegove, ker njegovo podjetje ponuja varnostne rešitve, seveda za varnost na internetu in tudi na računalnikih. Kako ta statistika in ta pogled ponudnikov izgleda in je videti z vašega zornega kota? No, to, kar ste kolega povedala, je absolutno res. Problem je ravno v tem, filtrirati nekomu elektronsko sporočilo, v bistvu, ki mu je namenjeno, ne, pa ga zaustaviti na strežniku, recimo Siola, ali katerega koli drugega ponudnika, je pa treba tukaj tudi povedati, da obstajajo že tudi tehnologije, ki so bistveno naprednejše od nekih osnovnih anti-spam rešitev, recimo nekatera podjetja z veseljem koristijo, recimo open source rešitve, ki so brezplačne, ampak tudi ni tudi temu primerno, ne, je tudi njihova kvaliteta. Ne. Če se lahko malo pohvalim, mi smo v bistvu srbskemu Telekomu, ki je nekajkrat večji od slovenskega, v bistvu eno takšno tehnologijo namestili in oni za celotno populacijo svojih uporabnikov to tudi koristijo in so bistveno zmanjšali promet in pa tudi probleme uporabnikov z spamom. Preden nadaljujemo, bi najprej dal besedo še gospodu Čamplju. Namreč vemo, da brez interneta v šoli danes ne gre. Verjamemo nekako lahko, da učitelji v šolah zagotovo poskrbijo, da so otroci za računalnikom varni. Toda tam se nekako družbena skrb ne konča. Končno otroci prinašajo tudi v šolo, recimo navade iz družine, iz siceršnjega okolja. In ni nujno, da se tam, recimo tudi v družini, starši na te nevarnosti ali pa na način, kako zavarovati otroka pred nevarnostmi iz interneta, tudi najbolje spoznajo. Kako je to videti stališče politike, ki je v Ministrstvo za šolstvo proba voditi v Sloveniji? Ja, vsekakor Ministrstvo za šolstvo, pa tudi v povezavi z Ministrstvom za visoko šolstvo, znanost in šport, posebej direktorat za informacijsko družbo in, bom rekel, tudi Arnes, ki je praktično največji internet provider za šole, se tega problema zelo zavedamo. Ne? Zato poleg teh tehničnih omejitev, ki pač poskrbimo, da so računalniki na šolah dokaj varni, je pomemben jasno ta vsebinski del in tukaj je pa zelo pomembno izobraževanje učiteljev. Mislim, da smo na tem področju kar veliko že naredili. Mi recimo letno izobražujemo od 6 do 8 tisoč učiteljev, sicer za uporabo IKT-ja pri poučevanju in učenju, ampak nek del je vsekakor ima tudi ta varna raba interneta. Vsekakor smo šli tudi potem korak naprej, šolam priporočamo in jih želimo osveščati, da je
jasno, dokler je otrok v šoli, je pomembno, da šola poskrbi, da je varna raba interneta, vendar doma imajo otroci še več časa in delajo z računalniki. Zato šolam priporočamo, da izobražuje starše, da pripravljajo tečaje za njih in skupaj, kakor sem že prej omenil, s temi partnerji sodelujemo tudi v projektu recimo Safe Internet, kjer smo prav pripravili priročnik za starše, se ga imam recimo sabo, kjer je noter tudi navedenih kar nekaj statistik, ne, recimo samo... Recimo ta priročnik, oprostite, dobila ja. Vse šole. Je ja, možno, da recimo vsem staršem, ja, ne vem, učenca osnovnih šol v Sloveniji razdelimo nekaj takega? Ta priročnik je možno dobiti, sicer prva naklada je bila 5000, priročnik je na internetu, ne, tako da je mi ga predvsem promoviramo. Kljub nizki rodnosti je otrok več. Vsekakor. Ko še vam reči, da šole so dobile v pisni obliki, potem pa pač promoviramo, da je to na internetu, da si praktično v resnici lahko to dol potegnejo. Šolam smo tudi priporočali, ker šole nekaj let zdaj po zakonu morajo vsako leto pripraviti brošuro o šoli, da naj tudi notri vključijo recimo teh 10 priporočil za starše, kako naj si otroci obnašajo in tako naprej. Tako da ta problem se že kar nekaj let zelo jasno zavedamo, da je potrebno osveščanje in osveščanje. Recimo, to sem hotel reči, nekaj številk, ko je bila raziskava narejena, je samo 80% staršev je bilo prepričanih, da so otroci na internetu naleteli na neprimerne vsebine. Ne? In verjeten je ta procent v resnici veliko večji. Ne? Zato je res to osveščanje staršev preko šol je vsekako zelo pomembno in se tudi izvaja. Zanima mena, ko so se včeraj pogovarjali in nekako pripravljali na današnjo oddajo, ste mi rekli, da pravzaprav ministrstvo in tudi šole oziroma skozi ta sistem se ne poslužujete tega, da bi recimo določene nevarne strani internetne zapirali. Zdaj, po drugi strani, vemo iz teh komunikacij in tudi pravzaprav vsak dan dobimo kako novico ravno po internetu ali po kakej tiskovni agenciji, po teh kanalih, da pač v nekaterih državah tradicionalno enkrat prepovedo svojim državljanom, ne vem, celoten dostop do interneta, drugič samo do določenih, recimo, storitev ali pa samo do določenih strani ali pa tudi do določenih medijev, ne vem, iz takšnih ali drugačnih ideoloških, verskih in podobnih razlogov. Kako je s tem v Sloveniji? Kateri predpisi tudi urejajo to možnost, recimo, da se nekaj takega naredi, če bi kdo hotel? Ja, zdaj, torej, mogoče, da še sistem povemo, ne. Šola je pač tista enota, ki se odloči, kaj bo potem naredila, ne. Ministrstvo je sicer na področju IKT-ja ogromno naredilo, ne, da smo šli to korak naprej. To pravi, šola je tista enota, ki se odloča, ali bo vzela filter ali ne, ne. Mi šolam pomagamo z antivirusnimi programi, s temi usmerjevalniki, ki so zelo zmogljivi do interneta, ne, torej preko katerih so šole povezane v internet in tukaj se ogromno prometa že ustavi, to se pravi, da, če porečem po domače, da se ne packa, ne, po šolskih omrežjih. Ne. Druga stvar je pa potem ravno ta, ne, ko ste pač omenil ta vsebinski del, pri nas je bolj pomembno, torej bom rekel, 93. leta, odkar smo v bistvu vsem šolam zagotovili pač brezplačno uporabo interneta, da je potrebno pripravljati vsebine na internetu, ki bojo učitelji, učenci, pa tudi njihovi starši, pa kdorkoli obiskovali. Ne? Torej, na internetu ta izobraževalni del, ne, predvsem želimo ta del izpostaviti, tukaj moramo postaviti, bom rekel, kataloge raznih gradiv, raznih online storitev, in v bistvu učence zaposliti na tem delu. Prostite, ne? Pomembno, povedali so mi, da imamo že telefon, pa aha, mislim, da je bilo prav, da nadaljevali bomo seveda to razpravo, ampak bi bilo lepo, da čujemo koga od naših poslušalcev oziroma gledalcev. Dobro večer, kdo je z nami? Dobro večer, tu pa Andrej iz Gaja pri Pragerskem. Lep pozdrav vsem v studiju. Lep pozdrav. Me bi pa eno vprašanje za gospoda od Amisa. Ja? Mi smo namreč uporabniki njihovega interneta in me zanima, kdaj bodo oni ponudili paket internet, telefon, televizija, če razmišljajo kaj v te smere. Samo toliko. Hvala lepa. Hvala vam. Ja, v bistvu ta paket že obstaja. To pomeni, če pokličete na nič 8-20-10, lahko preverite ali na vaši lokaciji to možno. Ampak drugače, v bistvu storitev to AMI že ponuja. Ne? Vključno s televizijo kot partner Telekoma, kar pomeni, da lahko to v bistvu že dobite. Mogoče je slabost marketinga, da niste bili seznani, da se to da. Je pa seveda to odvisno od lokacije, kje se neka storitev
da dobiti, ne. Dobro, hvala za to odgovor. Ampak vrnimo se zdaj tej temi o prepovedih. Namreč, recimo, kako BSA zve, da nekdo uporablja nezakonit program? Gospoda. Po mojih informacijah to zve večinoma na podlagi ovadb bivših zaposlenih in konkurence. Ne more zvedeti recimo na ta način, da spremlja promet recimo takega uporabnika? To po mojem bi bilo že malo sporno stališče prestrezene prometa. Ali pa prek recimo tistega slovitega genuine, ne vem, authentication, skratka, bom rekel, skratka v bistvu preverjanja izvornosti in izvirnosti programske opreme, ki jo nekateri seveda... Za Microsoftove produkte je verjetno možno, ne? Pač Microsoftove produkti se redno javljajo na Microsoft in iz kakšnih statistik bi bilo verjetno se dal razbrati, koliko uporabnikov uporablja njihovo programsko opremo na kateri lokaciji. Ne? Ampak še zmer bi imel pač BSA problem izvedeti, kdo je za nekim IP-em, ne? Ker ne more za BSA kar nekako brez neke sodne odločbe nekemu ponudniku reči, kdo pa ima ta IP. Ne? Ker pomeni, Microsoft ima možnost nadzora, kaj kdo uporablja, ne? Ampak ni pa to po moji glavni vir informacije, katerega se oni poslužujejo za odkrivanje uporabe nelegalnih programov. Kolikor vem, je bilo najbolj učinkovito nek splošen dopis, ko so ga poslali po slovenskih podjetjih, ne, kjer je bilo pač opisi zagroženih kazni in večina podjetij potem, kjer je bil napis tako napisan, ne, da je izgledalo, mislim, da je pisalo gospod Kamenko iz Microsofta, vam sporoča, ne, in ljudje so to sporočilo sprejeli zelo osebno in pohiteli z registracijo programov, če so imeli kakšno nelegalno opremo, ne. Ni mi pa znalo, da bi BSA nadziral kakršenkoli promet, vsaj na nelegalen način. No, ampak recimo te dni v Sloveniji tudi recimo zaradi te razvpite diplomatske afere in drugih problemov, se zelo veliko medijev zastavlja to vprašanje o recimo varnosti, tudi osebne identitete ali osebnega prometa, ki ga tudi elektronske pošte prek interneta. Gospod Ota, kako je v bistvu na Telekomu si ole vendarle vaša blagovna znamka in tudi največji ponudnik internetnih storitev ste v Sloveniji, kako so te zadeve urejene? Telekom se trudi in tudi zagotavlja, da so dejansko same komunikacije, kar se tiče telekomovega mrežja, varovane. Varovane so po najvišjih standardih, tako fizično, tudi kakor operativno, tudi ljudje, ki imajo dejanski dostop do teh komunikacijskih kanalov, do dejanskih, so ponavadi strokovnjaki, katerih delo se tudi nadzoruje. Ni kako bi človek rekel, to nek nekontroliran oblak, kot internet včasih izgleda, ampak je to dejansko nek varovan sistem, zaradi tega, ker je to danes osnovno komunikacijsko sredstvo za marsikatero podjetje. Trudimo se, da zagotavljamo tisto varnost, ki smo jo sposobni zagotoviti. Velikokrat se posrečujemo s težavami in tudi naše stranke nam sporočajo, da prihaja do težav v tistem delu omrežja, dejansko na tisti zadnji točki pri stranki, kjer pogosto mi sploh ne moramo, niti nismo dolžni zagotavljati, niti ne smemo zagotavljati nekih posebnih rešitev. No, to je dobro za samo varovanje. No, to je zelo dobra istočnica zaradi tega, ker namreč dejansko se problemi pojavijo pri recimo nepoučenem ali pa recimo povprečno poučenem končnem uporabniku, ne glede na to, kje se nahaja, doma, v šoli ali pa kjerkoli, pač se lahko to tudi v službi. In temeljni problem je v tem, da se pravzaprav računalnik je vendarle danes nek strošek. Ne glede na to, da se cene nižajo, to vendarle pomeni nek strošek in takrat, ko nekdo kupi zelo dober računalnik, ker recimo, ne vem, otroci hočejo igrati igrice, potem začne varčevati pri programski opremi. Skratka, dobro, ajde, še paket pisarniški še nekak nabavi ali pa recimo, da je koliko toliko legalno ali je odprto kodna rešitev, potem se pa zastavi vprašanje protivirusnega programa, tega dodatka, onega dodatka, tistega playerja in skratka cele vrste drugih programov, ki so načeloma plačljivi.
Ampak pri protivirusnih programih obstajajo tudi brezplačne inačice posameznih in ogromno ljudi se tega poslužuje. Zdaj, vprašanje pa je, ali so ti programi enako varni kot recimo plačljivi programi ali pa plačljive inačice istih proizvajalcev protivirusne opreme? Zdaj, za Telekom lahko povem, da svojim uporabnikom široko poslovnega dostopa nudi brezplačen varnostni paket, ki dejansko obsega to vrstno program, kar pomeni program, ki uporabnika na njegovem domačem računalniku doma ščiti pred virusi, ščiti pred nezaželjeno pošto, ščiti tudi pred nekaterimi dvomljivimi spletnimi mesti. Lahko rečem, da ta program, ki smo ga zbrali, je identičen, ekvivalenten komercialnem programu, ki ga to podjetje sicer prodaja, da bi pa zdaj tukaj mogoče sklepali nekaj na kvaliteto posameznih programov, odprtokodnih ali ne, je pa mogoče malo, ne vem, če smo ravno ta pravi. Vsak uporabnik se lahko sam samostojno odloči, vsem pa ponujamo možnost, da dejansko pri nas kot naši uporabniki dobijo tudi zaston rešitev. Izberejo tiste rešitev, gospod Dulj? Jaz sem rekel, koliko denarja, toliko muzika v bistvu, ne. Ponovadi so brezplačne rešitve, moramo vedeti, manj razvite, manj podprte, razvijajo se v enih community, ki so mogoče ne komercialno usmerjene, pa nima mogoče takšnega zagona, takšnega razvoja v ozadju, v bistvu moramo vedeti, da za plačilom programske opreme v bistvu podjetja, ki ponujajo antivirusno zaščito, potem tudi dalje razvijajo programe, jih prilagajajo novim nevarnostim interneta, ne, ker antivirusi se to je v bistvu en pojem, ki ga mi poznamo odprej. Ne. Problem je, ker so nevarnosti, ki prihajajo z interneta, ne, ne prihajajo več samo kot en antivirus, ki si ga včasih zagnal, recimo, ko si dobil ekse datoteko v emailu, pa je bila potem okužba, pa cel halo. Problem so danes vohunski programi, ki se naslijo pri uporabnikih, da oni tega sploh ne opazijo, ki jim potem v bistvu kradejo gesla, identitete, to, kar ste na začetku omenjali. Ne. Internet še zdaleč ni tako romantičen, kot je kolega rekel, vse prav, da se ministrstvo za šolstvo trudi, pa da dela, oni delajo svojo nalogo, ne. Ampak, v bistvu, če pogledamo internet kot takšen, ne, potrebujejo čisto nekaj drugega, ne. Uporabniki so preprosti ljudje, ki niso seznanjeni s tehnologijami, oni ne spremljajo v bistvu novistu in ne poznajo toliko vdorov oziroma nevarnosti, ki se dogajajo. V bistvu v Ameriki je bil ta trend zelo velik in še je v bistvu z raznimi phishingi, torej z načini. No, pa, veste, če dovolite, če vas prekinem, recimo, tudi če kupite program, greste v nevim računalniško trgovino, dobite protivirusni program, ki je normalno plačljiv, ga kupite, prinesete domov, ga inštalirate in se potem pred vami odpre neko okno. Če govorim tudi iz osebne izkušnje, recimo končnega uporabnika. Tam je milijon vprašanj. Je res. Koliko so pravzaprav končni uporabniki zares izobraženi, da znajo odgovoriti oziroma vklopiti vse tiste inačice, torej vse tiste možnosti, ki jih recimo en program v neki svoji maksimalni moči uporabi? Vam lahko karikiram. Ja, dajte. V bistvu lahko bi potegnil recimo eno podobno linijo z odprtokodnimi programi, kot ste rekli. Ne? Imate Linux, ki je v bistvu zelo stabilen, ampak je zelo težko za navadnega uporabnika, da ga uporablja. Imate na drugi strani Office programe oziroma Microsoftova okna, ki so prilagojena v bistvu nam, navadnim uporabnikom. V bistvu jih je zelo enostavno uporabljati, vsi jih poznamo. Ne? In tisti programi so brezplačni, vemo pa, da so Microsoftovi plačljivi. Torej, podjetje, ki se ukvarja s programsko opremo, je vložilo v razvoj, da je recimo program uporabnikov bolj prijazen. Ne? Ne more pa poučevati recimo vseh uporabnikov, kako se Linux uporablja, kako se poštni strežnik recimo doma sam inštalira, ker je to nonsens v bistvu. No, gospod Cerar, se je prej javno komisiri. Ja, samo to bi še povedal. No, tako kot je bilo prej za Siol rečeno, ne, tudi Siolova rešitev ni v bistvu brezplačna v tem smislu, da za njem ne bi stalo neko podjetje. Ne. Tudi recimo Amisova rešitev, Amis Internet Security, za njem v bistvu stoji F-Secure. Ne, in od obeh internet ponudnikov rešitve se osvežuje enako kvalitetno, kot če bi se šlo in bi se kupilo program. V bistvu samo branding samega programa
ker internet ponudnik vzame večjo količino, dobi nižjo ceno in to lahko v paketu ponudi svojim uporabnikom. Recimo F-Secure se osvežuje samodejno na eno uro in tudi v bistvu kompletno vsa navodila so prevedena v slovenščino že od ta prve verzije leta 2002, ko je bil F-Secure v bistvu v paketu, pri Amisu takrat mu je bilo ime varovalni sistem, kar pomeni, da se to količina teh razno raznih obvestil se v bistvu zelo zmanjša. Za virus je nastalo samodejno strnevanje, za razne trojanske konje in podobno se tudi v bistvu avtomatsko jih briše, tako da načeloma uporabniki ne bi smeli biti preveč zmedeni. Ne. Večina uporabniki imajo v bistvu ves čas na voljo tudi, da telefonsko podporo lahko pokličejo po telefonu, če imajo kakšno recimo sumljivo datoteko. Ne. In bolj je problem pri vseh, praktično vseh protivirusnih rešitvah glih ta čas odzivni, ko se neka nova grožnja pojavi. Ne. Vprašanje vas je, kdo tožil, kdaj, gospod Čampelj, vam bom dal besedo, ker imam še eno dodatno vprašanje za vas, kar zadeva šole, ampak vas je kdo kdaj tožil zaradi tega, ker recimo, ne vem, protivirusni program bil nastavljen na neko pričakovano, recimo, raven varnosti, pa je kljub temu prišla, ne vem, neka okužba računalnika, zaradi katerega, ne vem, človek utrpel poslovno škodo ali kako osebno škodo ali pa kaj takega. Je že bil takšen primer v Sloveniji? Ni ga moglo biti, zato ker vsi proizvajalci in prodajalci programske opreme in F-Secure in program, ki ga Siol uporablja in recimo Trend Micro, vsi tile, ki to ponujajo. Ne? Zdaj pa dajmo še Bit Defender. Bit Defender, ja, pa lahko rečemo AVG, lahko jih naštejemo, vse jih je že dosti. Ne? Ko boste vi kupili program, boste videli, da na licenci oni ne odgovarjajo v bistvu za razne takšne probleme, o katerih govorite. Tako da tudi nima osnove, da bi tožil v Ameriki mogoče podjetje, ki podpiše vzdrževalno pogodbo, te, tako imenovane SLA pogodbe, z proizvajalcem oziroma podjetjem, ki varuje omrežja, takrat lahko sproži postopek, če ima recimo v pogodbi to tudi navedeno. No, ampak po sledeh teh izkušenj recimo Siola in Amisa, gospod Čampelj, za vas imamo vprašanje, prej ste rekli, da skratka ministrstvo plača oziroma zagotovi nakup recimo protivirusne in sploh začitne opreme šolam, če se za to odločijo in tako naprej. Ampak mene zanima, zakaj recimo je to prepuščeno na nek način šolam, da se same odločajo, zakaj to ni sistemsko narejeno, skratka ali recimo z novimi računalniki, ali pa preprosto po nekih rednih letnih licencah obvezno obnavljanje teh licenc in zaščita vseh računalnikov, tako da res ne pride recimo v šoli do nobenega problema. Ja, ker najbrž to pomeni potem tudi posredno tudi za vas in gospodarsko škodo na nek način, če pride do kakšne poškodbe samega računalnika, ki je vendar učno sredstvo. Mogoče nisem pred dobro čisto odgovoril, ampak za začetek sem želel to reči, ko ste spraševal za kvaliteto različnih antivirusnih programov. Ne? Na internetu obstaja par lestvic, ker so ocenjeni antivirusni programi, med njimi so tudi odprtokodni, ne? Ja. In so tudi zelo kvalitetni, ne? Tudi v špici. Vsekakor je pa zelo pomembno, tako kot po vsaki programu, ko ste vi rekel, da je zadej nekdo, ki vzdržuje. Ne? Zdaj, če je nekdo, to odprta kotna skupnost, ki se jasno od nekje mora financirati, ne? Je to to, če je pa to podjetje, je podjetje. No? Zdaj pa, če se vrnem na to, ministrstvo v bistvu zdaj v zadnjih letih za 3 leta kupuje licence za vse šole, in mi šolam priporočamo z okrožnicami, da naj si to namestijo na računalnike. Mi tudi jim pošljemo medij za namestitev, oziroma zdaj v zadnjem, ravno smo podpisali pogodbo, ne vem, 14 dni nazaj, je to pač možno narediti prek interneta, to lahko naredijo tudi učenci doma in tudi učitelji na domačih računalnikih, tako da mislim, da je zelo poskrbljeno. Ne? Nima pa ministrstvo, bom rekel, tega pooblastila, da udre v šolo in da ji ukaže, kaj mora z računalniki narediti. Se tega niče ne pričakuje. Ja, tako da, jaz sem želel, to se razumemo. Jaz sem želel pač, ja. Tako drastično sem odgovoril. Ne? Torej, mi šole so zelo izobražene, zelo pričakujejo, recimo, zdaj le kakšen teden se je zgodilo v resnici, da niso dobile novega antivirusnega in so zelo popraševali. Ne? Ampak želel sem to reči, da povprečna šola se tega vsekakor poslužuje. Ne? Imamo pa te šole, ki bom rekel zelo vleče na IKT-ju naprej, ki pa jih pač ta paket jih ne zanima, ker imajo drug sistem, recimo imajo tudi drugačen sistem na šoli, tako da to je odgovor vam. Ne? Praktično vse šole to uporabljajo. Tudi recimo konkretno, ko imamo zdaj zadnjo pogodbo, smo pač videli, da je v roku enega tedna, mislim, da je, ne vem, 80-90% šol si že takoj namestilo ta nov antivirusni program. Ne? Tako da
Vse to uporablja. Eno vprašanje, ki pravzaprav zadeva vse nas v vsakdanjem življenju, kako ali koliko je varno v Sloveniji elektronsko bančništvo, pa storitve e-uprave? Izvolite, gospod Cerar. Jaz bi tako rekel, varno je to, ker so varni računalniki končnih uporabnikov. To pomeni, vsi primeri zlorab, ki so bili v Sloveniji, do zdaj so bili povezani z končnim računalnikom. Ne, nikoli ni prišlo recimo do vdora v banko, da bi ne, nekdo prišel v banko, ok, razen pri SKB banki, pri trezorju, ampak nikoli ni bilo teh primerov, ne, da bi nekdo prav brez uporabniškega imena prišel noter. Ne. Vse je v bistvu povezano z raznimi trojanskimi konji. V zadnjem času, glih ta vikend, smo imeli spet nove verzije raznih teh črvov Banker in to so v bistvu programi, ki se namestijo na računalniku od uporabnika, kar pa pomeni, če tak program deluje na računalniku, lahko vzame certifikat, lahko logira pritisne tipke, to je pa v bistvu vse, kar nekdo rabi, da se prijavi na banko in si denar nakaže v bistvu kamarkoli na svetu. Ne. Sploh zdaj z uvedbo SEPE bo še lažje po celotni Evropi nakazovati denar. Ne. Tle je zmeri v bistvu tist problem. Ne. Najšibkejši člen je v bistvu zmeri uporabnik. Ne. Vi imate lahko najsodobnejšo opremo, najboljša kodiranja, ampak če bo nekdo imel na računalniku en program, ki beleži vse pritisnjene tipke, potem v bistvu ni pomoči. Ne. Zato tudi banke, če se prijavite recimo na spletno bančništvo, so zmeri opozorila ne. In banke opozarjajo, ne. Preverite, da imate nameščen protivirusni program. In tudi nekatere banke že uvajajo te razne obvestila, ki si jih lahko sami nastavite. Ne. Ker pomeni, ko prijete na banko, vas tam pričaka pozdravno sporočilo, tako da lahko preverite, če ste dejansko prišli v bistvu na ta pravo stran. In, ampak še zmer pa obstaja možnost, da je nekdo vam nekaj namestil na računalnik. Ne. Ker pomeni, zmer je problem v bistvu večinoma no, pri končnih uporabnikih. Ne. Mm-hmm. Ker same banke kot take so varne. Ne. In tudi težko oni v bistvu še kaj dosti več naredijo, kot to, da uporabnike stalno to opozarjajo. Ne. Mm-hmm. To je ključen problem. Ne. To treba povedati. Ne. Uporabniki si ne znajo sami namestiti v bistvu 80% neukih. Oni niso v bistvu, ne vejo, kakšne nevarnosti se izpostavljajo, če se recimo kaj z njim službi na računalnik geslo pa uporabniško imena piše. Veste, v tem je problem, ne? Pa še zraven, ali ne si zapomni tako, geslo. Tako je. No, gospod Ota se je hotel prej priglasiti k tej temi, izvolite. Čeprav bom rekel tako, nekak iz lastnih izkušenj v obsegu zadnjih 3 let, ugotavljamo, da so uporabniki vedno bolj ozaveščeni, da nevarnost obstaja. Niso pa še vedno ozaveščeni, da se to lahko zgodi tudi njim in predvsem njim. Težava je v tem, da velikokrat, ko se naš uporabnik obrne na nas z vprašanjem, kako je do tega prišlo, saj sem vendar imel protivirusno zaščito, imel sem požarni zid vključen, vse tisto, kar mi je bilo rečeno, se na koncu navadno izkaže, da je ravno zaradi tiste zmedenosti teh pojavnih oken, kar neka upozorila od nekje prihajajo, neki hočejo. To je dejansko preveč informacij in uporabnik tudi ne ve točno zaradi tega, ker so ta vprašanja ponavadi preveč tehnična vprašanja. Tako je. Trudimo se najti dve zadeve, trudimo se najti način, kako te zadeve za uporabnika poenostaviti in trudimo se najti način, kako bi lahko uporabnike čim prej in čim več jim povedali, da je to tudi njihov problem in da se to ne dogaja samo drugim. Pa tudi banke bi morale recimo, ne, da še jaz nekaj dodam, mislim, da bi bilo prav, da banke ne samo da ponudijo njim ugodnejši sistem izmenjave recimo in plačila položnic, ne, oni bi tudi morali v bistvu ponuditi recimo uporabnikom razne informacije, jih usmerjati, v bistvu ne samo z informacijo na internetu, pa mogoče linkom na download na kakšen antivirusni program, pa mogoče tudi zadevo malo bolj aktivno reševati, ne. Sej njim je v interesu, da transakcijo teče preko interneta, saj to pomeni manj njihovih stroškov za delavci, ker gre vse avtomatično, ker samo številke letijo v bistvu in bi tukaj tisti višek denarja, ki nastaja, ne, za manjkom stroškov v bankah, bi lahko v bistvu namenili tudi, na primer, eni univerzalni zaščiti, a pa mogoče v kakšni povezavi s kakšnim providerjem ponudili recimo paket varnejšega interneta. Ne. Kaj pa recimo plačevanje po internetu tudi drugod, ne vem, Amazon prodaja knjige, različne storitve so, danes je možno kupiti, ne vem, ladijske, letalske vozovnice, vse je možno plačati prek interneta. A je to spet samo še odgovornost končnega uporabnika ali je vendarle tudi strani teh trgovin
ki pravzaprav morajo, ne vem, ali prek Telekoma, ali prek Amis, ali prek, ne vem, prek Arnesa, ali ne vem, kogarkoli drugega, ne vem, Telemah, kdo že vse ponuja to vrstne storitve, T2 in vseh drugih, seveda, vendarle, nekdo mora priti na ta splet s to svojo trgovino. Vendarle bi morala biti ta kontrola na nek način obojestranska, ali pa ne? Ja, jaz bi tako rekel, ne, v bistvu večina trgovin, ki posluje na internetu, ima to samo poslovanje zaščiteno s certifikati, ker pomeni, če je certifikat legalen, to pomeni, da je potrjen z neke certifikatne agencije in je spodaj zaklenen ključek, ne, nekako imamo neko zagotovilo, da smo prišli dejansko na pravo spletno stran. Ampak vsaj pri večini teh, recimo jaz konkretno na Amazonu kupujem že 10 let, ne, blizan sem gledal te nakupe prejšnjih let, ne, in v bistvu nisem imel nikoli nobene zlorabe kreditnih kartic. Imel sem edino takrat nesrečo, ko je imel Seol probleme, da je bilo tudi moje geslo med zlorabljenimi, ampak vedno je pa v bistvu to, ne, da zmeri je problem potem trgovina, to pomeni, koliko zaupamo drugi trgovini. Recimo Amazon za to kreditnih kartic nima na internetu. Ko vi enkrat upišete kartico, se dostavi na računalnike, ki nima povratne povezave in naslednjič ne upišete več svoje kartice. Ne, v bistvu vse je vezno samo na uporabniško ime in spet smo pri tistem prejšnjem vprašanju, koliko so banke varne. Ne, če, drug problem so pa vsaj do zdaj bili v tujini procesni centri. Procesni centri so pač tisti, ki obdelujejo te kartice, ki imajo ogromne količine kartic in recimo v Ameriki je bil problem, ne, ker je nek procesni center shranjeval vse transakcije, česar po pravilih Mastercarda niti ne bi smel početi. In na ta, tako so v bistvu prišli na nastaven način do par sto tisoč števil kreditnih kartic, ki jih potem na raznih internetnih straneh prodajajo in potem tudi v Sloveniji imamo recimo primere sploh v Ljubljani v zadnjem času, da Romuni potem s temi ukradenimi karticami poskušajo dvigovati na bankomatu denar. Ampak samo internetno poslovanje se meni zdi varno, jaz nisem imel nikoli nobene zlorabe pri uporabi kartic, mogoče se mi zdi še celo bolj varno kot kot recimo dati kartico v trgovini nekomu ali pa da mi nekdo za mano gleda PIN kodo, ki jo tipkam. Po eni strani, vsaj jaz sem toliko pripričan, da je moj računalnik varen in da podjetja, s katerimi poslujem, da imajo za to poskrbljeno. Ampak zmeraj pa potem problem tista malenkost, ali procesni center, ali recimo neki backup trakovi med bankami in podobno, ki se izgubijo in jih potem nekdo zlorabi. Gospod Otla, izvolite. Tukaj se moram strinjati in mislim, da je bilo bistveno, da mora biti ta trgovina, to spletno mesto, kjer kupujemo, verodostojno. Pri internetu velikokrat pozabimo, da to obsega celoten svet in tudi neka trgovina, ki morda zgleda slovenska, mogoče sploh ni v Sloveniji. Zaradi tega se pred nakupom vedno dobro pozanimati. Pozanimati, kakšna je verodostojnost tega trgovca, pozanimati se, ali so bile že predhodno kakšne težave, ali so bile pri tem trgovcu že kakšne zlorabe, mogoče ugotovljene, pa se kaj piše o tem, se je že kaj pisalo o tem. To so zadeve, ki jih uporabniki velikokrat spregledajo ravno zaradi tega, ker še nismo našli načina, da bi jim povedali, kateri so ti indici, na kaj naj pazijo, da bodo lahko sami samostojno ugotovili, ne da bi bili računalniški strokovnjaki. Veliko organizacij v svetu, v Evropi, v ZDA, v Aziji, ki se trudijo z nekimi programi certifikacije, da bi zagotovili neko neodvisno oceno, ali ta trgovina, pri kateri želim kupovati, verodostojna ali neverodostojna. Dobro bi bilo, da se pred nakupom vsi informiramo in pogledamo, pri kom kupujemo, preden se odločimo kartico pripisati čez številko. No, ampak če smo pri tej naivnosti, ki ste jo zdaj tako dobro postavili, pravzaprav kot istočnico, in če se morda vrnemo tudi varnosti otrok na en način, tudi recimo starši, šola, ministrstvo lahko poskrbijo za protivirusne programe, za takšno ali drugačno programsko, strojno in vsako drugo zaščito. Ne morejo pa recimo preprečiti dostopa do popolnoma legalnih spletnih strani socialnih omrežij. Tam pa v bistvu dejansko prežijo na mladostnike tudi najbolj prefinjene pa najbolj tragične možne zlorabe. Recimo, ali vemo, koliko je tovrstnih socialnih omrežij že v slovenskem jeziku, skratka v Sloveniji? Jih je pa kar nekaj. Ta podatek se ne beleži, ja, jih je pa vsak dan več. Ja. To je popularno. Pri teh socialnih omrežjih je mogoče največji strah, največja nevarnost ravno v tem, da to omogoča eni osebi, da dostopa do ogromno poslušateljev sočasno. To ni komunikacija enega za enim,
to je dejansko komunikacija, ko se en poskuša na nek način dostavljati informacije stotinam, tisočem, milijonom ljudi istočasno. Zaradi same zasnove interneta ne moramo mi nikoli vedeti, a je to spet verodostojna oseba ali to ni verodostojna oseba. In tukaj vsi iščemo celoten svet, vse razvite države, iščemo načine na vseh nivojih, od ponudnikov do raznih vladnih ustanov, do zakonodajnih prijemov, kako se bi tega problema sploh lotili. V tem trenutku še nimamo odgovora. Mogoče, vzgoje končnih uporabnikov. Mogoče je to najenostavnejši odgovor, mogoče ga je malo slabo slišati, ampak veliko, veliko leži na vzgoji. Mogoče bi za 21. stoletje zdaj morali to vzgojo gledati tako, kot je bila vzgoja za 20. stoletje, ne pogovarjaj se tam s tistim stričkom in s tujci, rajš pojdi vprašati vzgojiteljico. Sliši se banalno, ampak morda bi morali razmišljati tudi v tej smeri. Ker se vzorci v bistvu medčloveških odnosov vendarle ponavljajo skozi vsa ta stoletja. Vsej ravno zato sem hotel vas, gospod Čampel, vprašati, kako dejansko šola poskrbi za to, da se otroke v tej smeri vzgaja. Bila potreba po posebnem predmetu ali pa ne vem, po izbirnem predmetu, ki bi lahko tudi tovrstne vsebine na nek način odpiral. Ker otrokom ne smeš prepovedovati. Prepovedan sadež je vedno najslajši in skratka rinemo v nesrečo. Ja, lahko bi bil tudi, ne, predmet, čeprav ne vem, če bi bili tu šolarji zadovoljni. Jaz mislim, da je druga možnost, ki jo se izvaja, je verjetno boljš, ker mi vemo, da otroci praktično že od vrtca uporabljajo internet. Ne. Veliko vrtcev že na internetu, že komunicira in pomembno je to, ne, ker sem prej govoril o teh safer internet projektih in tako naprej, ker tukaj se dogajajo stvari, ne, in tukaj pač v resnici učiteljem, staršem, otrokom že v bistvu že kar povejo, katere postopke se naj omejujejo, oziroma ko ste omenili socialna omrežja, že s kakšnim tem nicknameom oziroma imenom naj se predstavi, ne? Naj se predstavi s takim, da bo neprepoznan, ne? In potem naprej, ali naj se kdaj v živo dobi z nekom, s katerim komunicira prek interneta, ali naj se izmenjuje slike. Tako da je v bistvu postopek, tudi v tej brošuri, ki sem jo omenil, v bistvu je postopek prav tako, ne, kje se je potrebno v bistvu omejiti. Ne, in ta vzgoja je vsekakor najbolj pomembna. Namreč, vsa ta socialna omrežja ponujejo otrokom vprašalnike, ki so zelo podrobni. Tako. Vsakdo, ki ima slabe zle namene, lahko o nekem otroku, ki je zelo naivni in preveč o sebi zapiše, izve zelo, zelo veliko. To pa je objektivno tako nevarno. Ne, lahko jaz to nekaj dodam. Izvolite, ja. Jaz sem bil pred dvema letoma povabljen v Bruselj v ENISA, to je Evropska agencija za elektronsko varnost, in ravno tam smo debatirali o teh zadevah in bil je lep primer nizozemske ene organizacije, ki je v okviru ravno ministrstva za šolstvo, ki je takrat izvala te programe z brošurcami, potem so vabili recimo starše na take coffee partije, kjer so govorili o teh zadevah, glavnem zelo lepo, ne, pa romantično, ne. Po dveh letih v bistvu, ne, tega, ne, je gospod potem dal rezultate, rekel, nič se ni spremenilo. Veste, nič se ni spremenilo in kaj so ti gospodi gotovili, ne. Se mi lahko res skozi govorimo o nevarnosti. Mediji lahko nonstop opozarjajo o virusih, govorijo o vdorih tam levo desno, da mogoče strah malo narašča, ampak to ni dobro. Ni dobro, da uporabniki interneta delajo z internetom, pa da jih je strah. Internet je nastal zato, da se izmenjuje informacije koristne, v bistvu v univerzitetnih mrežih. Šel je preko te meje, danes ga lahko koristimo, dobivamo informacije res koristne, ne? Ampak kaj pa lahko mi res naredimo, v bistvu, ne? Tako so oni potem tudi videli, da dejansko jih je treba izobraževati, ampak zraven tega pa morajo tudi šole, recimo, ne, dati, recimo, ena orodja, ki so v ozadju, ki teče, ki so neopazen za, recimo, za otroke, ki so v šoli. Res je, starši so doma odgovorni za svoje otroke, ne. Pa jih posverijo, glej, ne pogovarja se s tistim stričkom oziroma s tem fandom, ker je mogoče na drugi strani ni 15-leten Miha, ampak mogoče 43-leten Tone. Ali pa pepsa. Ja. Ne? Mislim, oboje stranska nevarnost. Staršom je treba pomagati. Ja. Pa otrokom tudi, da se razumemo. Da jih ne omejimo, ampak da vseeno... Ampak včasih je bil strah pred šibicami, če jih bi otrok dobil, danes je strah pred internetom.
tudi staršem je treba pomagati, da vejo, kakšne so nevarnosti, da vejo svojemu otroku pomagati in se v tem nevarnostim izogniti. V vsakem primeru ja, je pogovor, skratka dialog tudi znotraj družine, znotraj šole je tisto, kar lahko največ pravzaprav prepreči. Pa tudi orodja, ki so avtomatizirana. Recimo en lep primer je, bil Pariz, ne vem, dva meseca nazaj so zaključili projekt, kjer je mesto Pariz v bistvu financirala kampanjo in kupilo recimo programsko opremo, ki vse šole ščiti pred neprimernimi vsebinami. Recimo, vi ste na začetku rekli, ok, imate države, kjer vlada reče, tak ne bo pornografije, kazim, Azerbajdžan, ne, zaradi neke vere muslimanskih no, nagnjen levo desno, o tem ne bi govorili, ne, recimo v Dubaju tudi, tam je Eti Salat kot operater namestil v bistvu ravno tale programski paket, ki v bistvu filtrira pornografijo in te zadeve, ker jim v bistvu tudi vera ne dovoljuje, da bi takšne zadeve spremljali. Ne? Kar je mogoče nepravilno, o tem je bilo veliko povedanega. Ne? Najbolj nesmiselno je recimo ljudi omejevati, sploh si jolih ne more, ali pa kateri drug provider. Ne? Moramo se pa ene zadeve zavedati, otroke pa moramo na nek način omejiti oziroma jim odpreti široka vrata v internet do tistih stvari, ki so koristne. Tiste, ki so pa nekoristne, pa je na nas, da v bistvu onemogočimo, da prijo stik z njimi. Tako. Gospodje, hvala vam lepa. Mislim, da smo pravzaprav to temo na nek način zaokrožili in definirali tisto, kar je najbolj pomembno. Upam, da je seveda tudi gledalcem, ki so bili z nami, na nek način ta vsebina pogovora pomagala, da so razumeli, kje prežijo največje nevarnosti. Bo pa zagotovo teh pogovorov potrebno več, zato da bomo počasi utrjevali to zavest, kako in kje se v elektronskih komunikacijah zaščititi. Hvala vam lepa za nocoj seveda in vse dobro vsem vam. Seveda vam, dragi gledalci, hvala, ker ste bili z nami. Hvala tudi za tisto eno vprašanje in nasvidenje do prihodnič.